ta konec tedna so se v Škofijah zbrali nasprotniki vzpostavitve integracijske hiše za begunce. Zbralo naj bi se jih okoli 300 in nič traktorjev. Nekaj transparentov je bilo kar klasičnih. Ne smo nestrpni, ma nemamo pa tudi veliko časa, ki bo kosilo. Imajo pa tudi taki, ki so verjetno jasni samo rednim bralcem bloga magistra Branka Grimsa. Bravo, slipaš. Brna, bravo, brna, vi se brna. Zdaj bo brna, je že brna. Lahko noč. Je bil pa en transparent, ki bi mu podelil nagrado za transparent leta. Pardon, mi nimamo kaj iskati? Vzamte si drugi dan, ali ko gremo mi stran, pa gremo mi stran. Lokacija neprimerna. Bravo, gospod. Parola je tako medla, kot karizma Mira Cerarja. So se pa na protestih pokazali zametki možnih izobraževalnih programov za integracijo beguncev. Našli smo, na primer, kandidata za učitelja domovinske vzgoje in zgodovine. Tole je slovenski grb. In? Tukaj je naša domovina. Kaj hočete se povedati? Da naši stari očetje so se borili za to domovino. Pa dajmo par partizanih začet. Pa tudi jaz sem bil samosvojitelj. In tole je naša domovina. Tako, to je naša domovina. Morda sem spil par litrov terana pred tem, ma to je naša domovina. Ni bil sam Janšev samosvojitelj, nas je veliko. In pa kandidata za poučevanje bontona. O, prosim, malo kulture. Ministrstvo me včeraj opoldne seznanilo, da ni sprejeta še nobena dokončna odločitev. No, ne moramo pa reči, da na protestu ni bilo dobrih idej. Recimo tale transparent. Integracijski center v Murgle, bi jaz napisal. No, meni se zdi to dobra ideja, ki pa ni nova. Ker se spomnim, deluje v Murglah center za pomoč ljudem v stiski že kar nekaj cajta. Dobar dan. Kaj pa delate? A ni? So se pa protesti zahvaljujoč našemu novinarji končali kot epizoda serije Curb Your Enthusiasm oziroma Nikar tako živahno. Kakšni problemi? Pač vemo, nasilje, ne? Kakšno nasilje? Laste lahko bolj konkretni. Kaj se bojite? Teroristov? Bojimo se nasilje pač za naše majhne otroke, ne? Ja. Otrokom se pa še ni kaj zgodil. Lejte, v Sloveniji imamo že od nekdaj idejo, da si sosede lahko izbiramo. Po samosvojitvi za sosede nismo hoteli bosancev. Pa so nam povedali za geje, nismo hoteli gejev. Pa so nam Jelinčič in Janša povedala, da lahko okoli razseljujemo Rome, nismo malo Romov. Pa spet nismo marali gejev, dan se pa zdi, da ne maramo beguncev. No, to ni čist res, po raziskavi slovensko javno mnenje si samo 33% ljudi ne bi želelo imeti begunce za soseda, torej tretjina. Za primerjavo, 76% jih za soseda ne bi imelo narkomana, 69% pa pijanca. Tako da stvar je precej preprosta, v bistvu nočeš ravno tistega soseda, ki ga imaš. Hej, živjo, Jure tukaj, to je naš YouTube kanal. Kliknite na ta gumb in se naročite, da boste na tekoče. A ja, pa polajkajte nas na Facebooku in na Twitterju. In vsak četrtek ob 11:30 nas pogledajte na Planet TV. Po pameti!